Sem Jože Gorišek, doma sem iz druž. Prej sem delal tamo ja, zdaj pa delam na fuš. Imam dva froca, ženo in psa. Kol nisem v gostilni, sem v glavnem doma. Nisem glih lep, nisem pa grd. Zraven hiše imam brajdo, zraven brajde pa vrt. Moj najboljši kolega je sosed Danilo. Jutri ima rojsten dan, gre k njemu na kosilo. Med tednom delam, med vikendom pijem. Občasno bruham, ponavadi samo ščijem. Po izobrazbi sem kvalificiran varilec. Prostem cajti, prostovoljni gasilec. Boli me kurac, če sem tehnični višek. Jaz sem še vedno, jo, je že Gorišek.